Mladi virtuozi. Iz majhnega raste veliko. Tudi marca se v oddajah Mladi virtuozi še posvečamo prejemnikom Prešernovih nagrad Akademije za glasbo. Vseh skupaj je namreč 12, predstavili smo jih že 8, še 4 pa se bomo posvetili v prihodnjih 4 tednih. Danes violinistki Zali Evi Kocijančič, ki je nagrado prejela za izvedbo koncerta za violino in orkester v D-duru opus 35 Petra Iliča Čajkovskega s simfoničnim orkestrom RTV Slovenija. Nastopila je v okviru cikla Tutti, ki ga na akademiji organizirajo z namenom omogočiti nastope svojim večjim zasedbam ter svojim najboljšim študentom, tistim, ki opravijo audicijo, omogočiti solistične nastope z orkestri. Januarja lani je bil tako v Slovenski filharmoniji koncert, na katerem so s simfoniki RTV nastopili 4 študenti, med katerimi je bila tudi violinistka Eva Zala Kocijančič. Na svojo glasbeno pot je stopila v Ljubljani, v razredu Vasilija Melnikova, je končala šolanje tako na Konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana, kot tudi na Akademiji za glasbo. Študij pa se je odločila nadaljevati na Univerzi za glasbo in upodabljajočo umetnost na Dunaju pri Joani Kristini Gojčeja. Je prejemnica prve nagrade na številnih mednarodnih tekmovanjih. Naj omenimo Ohridske bisere leta 2022, takrat je prejela tudi nagrado EMSI, 11. mednarodno tekmovanje Aleksandra Glazunova v Parizu in Mlade virtuoze v Zagrebu. Uspešna pa je bila tudi na našem Temsigu, na katerem je kot solistka in članica komorne zasedbe prejela 2. nagrado in zlato plaketo. Poleg tega je dobitnica nagrade za posebne dosežke Univerze v Ljubljani. Nastop s simfoničnim orkestrom RTV Slovenija zanjo ni bil prvi solistični nastop z orkestrom, ampak je že nastopila tudi z orkestrom Slovenske filharmonije, orkestrom Amadeo in orkestrom Pro Arte na Dunaju. Je pa tudi članica klavirskega tria, ki je deloval z mentorjem Mihom Hasom. Nastopila je že na recitalih v okviru Festivala Ljubljana, Glasbene mladine Ljubljanske, Glasbene mladine Osijek in Akademije za glasbo v Ljubljani. Med zadnje sodi tudi koncert iz cikla Tutti, na katerem je nastopila januarja lani in za svoj nastop, kot smo že omenili, prejela študentsko Prešernovo nagrado Akademije za glasbo. Za svoj nastop je izbrala edini violinski koncert Petra Iliča Čajkovskega, ki je nastal ob Ženevskem jezeru leta 1878. Tja se je Čajkovski umaknil po ločitvi od žene Antonije. Pisal ga je navdušen nad špansko simfonijo Eduarda Laloja, ki jo je v duu violina klavir izvajal istega leta. Hvalil je čudovito harmonizacijo, sveže melodije in ekstravagantne ritme te simfonije, ki odlikujejo tudi koncert, posvečen Leopoldu Auerju, madžarskemu violinistu in profesorju v Sankt Peterburgu. Temu pa se je koncert zdel površinski in je zato izvedbo zavrnil. Krstil ga je potem violinist Adolf Brodski z dirigentom Hansom Richterjem na Dunaju leta 1881. Delo, ki ga že slišimo v glasbeni podlagi, obsega 3 stavke, uvodni Allegro moderato je napisan v sonatni obliki s spevnim uvodom, sledi umirjena in izrazna kanconeta Andante, koncert pa zaokroži z rusko ljudsko glasbo obarvani finale Allegro vivacissimo. Skladbo bosta izvedla violinistka Zala Eva Kocijančič in simfonični orkester RTV Slovenija pod vodstvom dirigenta Simona Krečiča. Thank you.
Zala Eva Kocijančič je s simfoničnim orkestrom RTV Slovenija in dirigentom Simonom Krečičem izvedla koncert za violino in orkester v D-duru opus 35 Petra Iliča Čajkovskega. S svojo izvedbo je navdušila komisijo za umetniško dejavnost na Akademiji za glasbo in si tako priigrala študentsko Prešernovo nagrado Akademije. Oddajo Mladi virtuozi je pripravila Vesna Volk, ki bo prihodnji teden v studiju gostila pianista Petra Barba, ta pa je nagrado prejel za izvedbo Ravelovega klavirskega koncerta v G-duru.